Si son se adoravo, utabria voci se cari, zamišenje tam udaljavo, da ja bi duš neki gori. Časi slova po stezici, šupim stja spetnja moj korak. Krasti na ravnici, ena novi vetr skozi Во имя Отца, Тай, Сына и Святого Духа. Аминь. Господь с вами и с Твоим Духом. Дан устояния это, братья и сестры, новый дан, утро, в котором мы открыли, да е гроб празен. Зато е ту разлог нашего веселья. Зато мораме в тем утру уси zaživeti neko novo življenje, biti drugačni, kot smo bili do zdaj. In za to zgodbo, no, neko novo zgodbo, ki jo moramo začeti, moramo razumeti vse, kar se je dogajalo te dni. Tudi vse, kar prestajamo in trenutek, v katerem se je to zgodilo. V trenutku noči, v trenutku našega poraza in nemoči. Danes je velika noč, bratje in sestre. Veselimo se tudi tako, da najprej priznamo svoje grehe, ki so odpuščeni in odrešeni.
Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju. Mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim Sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas, prosite zame Boga, nebeškega očeta. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen. Molimo. Vsemogočni večni Bog, danes je Tvoj Sin premagal smrt in nam odprl vrata večnega življenja. Praznovanje njegovega vstajenja naj nas v Svetem Duhu prenovi, da bomo tudi mi vstali in hodili v luči življenja. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvojem Sinu, ki s Teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Amen. Berilo iz apostolskih del. Tiste dni je Peter spregovoril. Veste, kaj se je dogajalo po vsej Judeji, začenši v Galileji po krstu, ki ga je oznanjal Janez. Veste o Jezusu iz Nazareta, ki ga je Bog mazilil s svetim duhom in z močjo.
Hodil je iz kraja v kraj ter delal dobra dela in ozdravljal vse, ki so bili pod hudičevo oblastjo, zakaj Bog je bil z njim. Mi smo priče vsemu, kar je storil v judovski deželi in v Jeruzalemu. Razpeli so ga na križ in usmrtili. Bog pa ga je obudil tretji dan in mu dal, da se je očitno prikazoval, a ne vsemu ljudstvu, temveč pričam, ki jih je Bog vnaprej izbral, nam, ki smo z njim jedli in pili, potem, ko je vstal od mrtvih. Nam je tudi naročil, naj oznanimo ljudstvu in pričamo, da je on tisti, ki ga je Bog določil za sodnika živih in mrtvih. O njem pričujejo vsi preroki. Vsakomor, ki veruje vanj, so v njegovem imenu odpuščeni grehi. To je Božja beseda. Bogu hvala. Govorijo mi, da so videli Gospoda, a on leži mrtev v starem grobu. Od samih želja so videli prikaza, kako lepo je bilo, ko je Gospod še živel, a resnice in ni življenja, čemu še upam. Telo tega človeka je volno ran, njegova stran je prebodena, na njegovih dlaneh zevajo luknje. Gospod si ti, si ti. Položi roko v mojo stran, berilo iz pisma apostola Pavla Kološanom. Bratje in sestre, če ste ustali s Kristusom, iščite, kar je zgoraj, kjer je Kristus, ki sedi na Božji desnici. Mislite na to, kar je zgoraj, ne na to, kar je na zemlji. Umrli ste namreč in vaše življenje je skrito s Kristusom v Bogu.
Ko se bo prikazal Kristus, vaše življenje, tedaj se boste tudi vi prikazali z njim v slavi. To je Božja beseda. Bogu hvala. Pesem Slednica. Žrtvi velikonočni naj hvalnice pojo kristjani. Jagnje je rešilo ovce. Kristus nedolžni je z očetom spravil grešnike. Smrt in življenje sta se borila v prečudnem dvoboju. Gospod življenja je umrl, zdaj kraljuje živ. Povej nam, Marija, kaj si videla na poti. Grob Kristusa živega in slavo sem videla ostalega, angelske priče, prtič in povoje. Vstal je Kristus, upanje moje. Pred vami pojde v Galilejo. Vemo, Kristus je res vstal od mrtvih. Ti, o kralj zmagoslavni, se nas usmili. Prišla Marija Magdalena na vse zgodaj še v temih grobu in je videla, da je kamen odstranjen od groba. Teda je stekla in prišla k Simonu Petru in k drugemu učencu, ki ga je imel Jezus rad, ter ima rekla, Gospoda so vzeli iz groba in ne vemo, kam so ga položili. Peter in oni drugi učenec sta šla ven in se odpravila v grobu. Skupaj sta tekla, vendar je drugi učenec Petra prehitel in prišel prvi k grobu. Sklonil se je in videl povoje, ki so ležali tam, vendar ni vstopil. Teda je prišel tudi Simon Peter, ki je šel za njim in stopil v grob. Videl je povoje, ki so ležali tam in prtič, ki je bil na Jezusovi glavi, a ne ob povojih, temveč posebej zvit na drugem mestu. Teda je vstopil tudi oni drugi učenec, ki je prvi prišel v grobu in videl je, in veroval. Nista še namreč razumela pisma, da mora Gospod vstati od mrtvih. To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, bratje in sestre. Torej danes na velikonočno jutro ljudje tečemo v grobu. Zakaj je ta tek tako zelo pomemben? Zakaj vse ljudi, ki pridejo v stik z novico o tem, da je grob prazen, tu spodbudi k nekemu premikanju? Preprosto zato, ker ima ta grob za nas eno veliko težo. Ker ima ta grob za nas ti čisto posebno sporočilo in ker ta grob mora biti takšen,
da mi razumemo, da v našem življenju ljubezen ni samo zgodbica in ni samo mit in ni samo stvar za besede, ampak da je resnična, konkretna, otipljiva in smiselna. Zato se danes podajamo v grobu. Zato se je učencema tako strašno mudilo, da sta tekla v grobu. Kajti ta grob, čeprav je bil zelo siromašen, glede svojega sporočila, je spremenil tisto jutro, ki je bilo na začetku popolnoma enako od vseh jutr, tudi, ne vem, popolnoma navadnih. In tista novica je stvar spravila v gibanje. Zakaj? Ker moramo vedeti to, da je ta grob zelo težek za vsakega človeka. Posebno pa za Jezusove učence. Kajti Jezusovi učenci vejo, da so ta grob izkopali sami. Da so ta grob naredili takrat, kadar so Jezusa pustili samega. Da so ta grob izkopali takrat, kadar so šli bolj v skladu s svojo voljo, kakor s tistim, kar bi morali narediti. Vemo, da je takrat, kadar mi v življenju živimo bolj po svoje, kadar zavržemo tisto, kar nam zvest govori, kadar v svojem življenju sebe in svoje želje in svoje načrte postavljamo kot gibalo vsega odločanja in našega življenja, po katerem ne bi se seveda zgledovali tudi vsi ostali okoli nas, da takrat v svojem življenju ubijamo Boga. Ma ne zato, ker bi ga hoteli ubiti, ampak zato, ker nam postane odveč. Ali pa, budemo še malo bolj pošteni, ker nam je en nebodega treba, ki nas zmeri nekaj vznemirja, ki nas zmeri nekaj matra, ki nam zbuja slabo vest, da bi mogli se usesti, premisliti in mogoče celo podvomiti v svoje odločitve in svoje ravnanje. In zato takrat, kadar trmasto mislimo, da je naša prav in da nimamo druge kaj poslušati, takrat zabredemo v grob in tja pokopljamo Boga. Ma ne samo za sebe, tudi za drugega pokopljamo. In zato vsakokrat tu moramo se zavedati, bratje in sestre, kadar pokopljamo Boga, pokopljamo tudi samega sebe. Lastni grob si kopljamo, tako rečemo tudi. In z njim, zato, ki smo ga umorili, si ta grob torej delimo. Zato danes tečejo ti učenci k grobu. Ker je novica o tem, kaj se je z njim zgodilo, presenetljiva, nelogična. Zakaj? Mi smo se naučili, da takrat, kadar naredimo v življenju nekaj slabega, da takrat, kadar v našem življenju ne gre vse tako, kakor bi moralo iti, kadar prekršimo pravila in kadar naredimo nekaj slabega, takrat v našem življenju sledi kazen. In bolj, ko sem star, bolj opažam, da delam zmeri več in zmeri hujše slabe stvari. In da zato velika noč, tako moram reči iskreno, vsako leto težja. Zato, ker ta prazni grob nekaj pomeni. Ker je tako strašno nelogičen, da jaz ne morem verjeti v njega. In vendar, danes vemo, da ta grob obstaja, da je resničen, da smo ga res izkopali in da to, kar smo naredili, ne bomo rekli, da ni bilo nič, da smo naredili nekaj narobe, ampak da je ta grob zaradi današnje novice v današnjem jutru drugačen. Ni tak,
kakor bi pričakovali. Tak, kakor smo se v logiki, ki jo živimo, ljudje naučili. Vse se vrača, vse se plača. In če si naredil neumnost, jo boš fasal. Ne. Ta grob je prazen. In to je treba videti danes, v tem jutru. Zakaj? Ker ta grob namreč govori eno šokantno novico. Da je namreč zlo, ki ga jaz naredim v svojem življenju, mnogo šipkejše od mojega Boga. Ali pa, da povem malo bolj pozitivno, da je Bog veliko močnejši od vsakega mojega zla, ki sem ga sposoben, tudi najhujšega. Da je njegova ljubezen tako močna, da prenese celo to, da ga jaz umorim, da ga jaz ne maram, da ga ne morem več videti, da ga pokopljem, da ga pribijem na križ, da se ga spravim iz svojega sveta. Tudi to prenese njegova ljubezen. In da ta ljubezen ne neha obstajati nikoli. Tudi takrat, kadar smo sami že obupali nad samim sabo. Kadar se nam zdi, da je naše življenje obupno in da nikoli ne bo nič iz nas. Takrat tista ljubezen Boga še zmeri traja. Ne neha obstajati. Ne glede na to, kaj smo mi naredili. Veste, tu mene me pretrese. Večinoma takrat, kadar jaz naredim res kakšna slabo stvar. In veste, ko v strahu greste do tega človeka, ki ste mu naredili nekaj slabega, misleč, da vas bo ubil, mar, če pridete do njega. In da vam ta človek reče, v redu je, te objame, te sprejme nazaj takega, ko si, in ti odpusti. Zato moramo iti danes, tako kot vsi učenci, k grobu. Svojemu grobu, tistemu, ki smo se ga sramovali, ki smo ga skrili, pred vsemi ljudmi, tudi pred samim sabo, ki si ga nočemo priznati, ma je resničen. In moramo tja, ne zato, da bi nas kdo obsodil, da bi rekel, polej se, kašen si. In moramo tja, ne zato, da bi si naprtili na ramena še eno krivdo, ampak lih obratno, da bi se te krivde rešili. Da bi slišali v tem grobu to, kar je meni rekla včeraj ena prijateljica, oziroma napisala, no, kar za me eno najlepših voščil za veliko noč, kadarkoli, karkoli že boš naredil, te ne bom nehala imeti rada. In tu je sporočilo praznega groba. Karkoli narediš, te ne bom nehal imeti rad. Ampak ne smemo pozabiti, da moramo zato iti k grobu. Si ga moramo priznati, da v našem življenju obstaja, da je resničen. Ker bomo takrat prav tam, v tej naši grdi stvari, ki smo jo naredili, spoznali, da je ljubezen Boga, tudi če je nelogična, tudi če je nismo pričakovali, vendarle resnična, da obstaja in da ne bo nehala obstajati nikoli. In da je ta ljubezen popolnoma enako resnična, kakor je resničen naš greh. Čeprav je verjeti v greh dosti lažje. Kakor je dosti lažje verjeti tistemu, ki laže. Zato, ker tisti, ki ne govori resnice, tisti more kričati, me more prepričati, da ima prav. Tisti, ki ima prav, ne rabi tega delati. In da tisti, ki je, ki se zaveda, da naravna pot ni na njihovi strani, tisti more biti glasen. Ampak mi danes v tem velikonočnem jutru stojimo pred praznim grobom, ki nič ne govori, ki je tiho. Enako, kakor je bil tiho
tisti človek, ki nas je, ne da bi mu bilo treba karkoli pojasnjevati in ne da bi bilo med nama treba karkoli reči, samo objel in me potrepljal po ramenih. Ker je tiho, zmeraj tisti, ki me uči zato, ker me je poljubil. Bratje in sestre, tudi mi smo učenec, ki ga je imel Jezus rad. Zato pojdimo do groba, oglejmo si ga, ugotovimo in si priznajmo, da je prazen in spoznajmo veliko resnico, ki bo spremenila naše življenje in nas bo naredila svobodne in vesele. Če smo si z njegovim grehom delili, če smo si z našim grehom delili njegovo smrt in njegov grob, si bomo z njegovo ljubeznijo delili tudi vstajenje. Zato se moramo veseliti. Vesele praznike. Gospod je vstal. Aleluja. Izpovejmo vero. Verujem v enega Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in v enega Gospoda Jezusa Kristusa, edinorojenega Sina Božjega, ki je iz Očeta rojen pred vsemi veki in je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen neustvarjen, enega bistva z Očetom in je po njem vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se utelesil po svetem duhu iz Marije device in postal človek. Bil je tudi križan za nas. Pod Poncijem Pilatom je trpel in bil v grob položen. In tretji dan je od mrtvih vstal po pričevanju pisma in je šel v nebesa. Sedi na desnici Očetovi in bo spet prišel v slavi soditi žive in mrtve. In njegovemu kraljestvu ne bo konca. In v svetega duha, Gospoda, ki jo življa, ki izhaja iz Očeta in Sina, ki ga z Očetom in Sinom molimo in slavimo, ki je govoril po prerokih. In v eno sveto katoliško in apostolsko cerkev priznavam en krst v odpuščanje grehov in pričakujem vstajenje mrtvih in življenja v prihodnjem veku. Amen. Bratje in sestre, Bog nas je razveselil z vstajenjem svojega Sina. Prosimo za zveličanje vsega sveta. Od mrtvih vstali Kristus, pomagaj papežu Frančišku, našemu škofu Juriju, vsem škofom, duhovnikom in vsem služabnikom cerkve, da bodo zveste priče tvojega vstajenja. Prosimo te, usliši nas. Podpiraj vse ljudi, da bo dobrota premagala zlo v svetu in bomo živeli v miru in svobodi. Prosimo te, usliši nas. Vodi na pot spreobrnenja vse, ki so zašli, da bodo s teboj ustali k novemu življenju. Prosimo te, usliši nas. Utrdi nam upanje v večno življenje, saj smo se v krstu prerodili za večno slavo. Prosimo te, usliši nas. Sprejmi naše rajne v nebeško veselje, naj s teboj večno uživajo velikonočne praznike. Prosimo te, usliši nas. In zdaj v tem velikonočnem jutru odprimo svoje srce in svoj grob še z našo osebno prošnjo. Zmagoslavni kralj, s trpljenjem in vstajenjem se prenovil vesoljni svet. Usliši naše prošnje in nas ohranjaj v svoji ljubezni, zdaj in vekomaj. Amen.
Molimo, bratje in sestre, da Bog samogočni Oče sprejme to našo skupno daritev. Naj sprejme Gospod daritev iz tvojih rok. Hvalo in čast svojemu imenu, v blagor tudi nam in vsej svoji sveti cerkvi. Gospod naš Bog, polni velikonočnega veselja ti darujemo to daritev. V njej se tvoja cerkev tako čudovito prenavlja in hrani. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod z vami in s tvojim duhom, k višku srca ima mojih pri Gospodu. Zahvalimo se Gospodu našemu Bogu, spodobi se im pravično je. Res se spodobin je pravično, primirno in zveličavno, da tebe, Gospod, vedno slavimo. Slovesneje pa te hvalimo ta dan, ko je bilo darovano naše velikonočno jagnje Kristus. On je pravo jagnje, ki je oduzelo grehe sveta. Svojo smrtjo je uničil našo smrt in nam svojim stajenjem obnovil življenje. Zato se v velikonočnem veselju raduje v svet, pa tudi angeli v nebesih nenehno prepevajo hvalnico tvoje slave in mi z njimi pojemo. Vsemogočni Bog, resnično si svet. In po pravici te hvali vse stvarstvo, ker po svojem Sinu, našem Gospodu Jezusu Kristusu,
z močjo Svetega Duha vse oživljaš in posvečuješ. V vseh časih zbiraš svoje ljudstvo, da od sončnega vzhoda do zahoda tvojemu imenu daruje čisto daritev. Zbrani smo na praznovanju Velike noči, ko je naš Gospod Jezus vstal od mrtvih. Zato te ponižno prosimo, da po Svetem Duhu milostno posvetiš te darove, ki ti jih prinašamo. Naj postanejo telo in kri tvojega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa, ki nam je naročil, naj obhajamo te skrivnosti. Tisto noč, ko je bil izdan, je vzel kruh. Se ti zahvalil in te počastil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se ti zahvalil in te počastil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pite iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vere, tvojo smrt oznanjamo, Gospod, in tvoje vstajenje slavimo, dokler ne prideš slavi. Usmiljeni Bog, obhajamo spomin zveličavnega trpljenja tvojega Sina, njegovega čudovitega ustajenja in v nebohoda, pa tudi pričakujemo njegov drugi prihod. V zahvalo ti darujemo to živo in sveto daritev. Ozri se na daritev svoje cerkve in glej v njej jagnje, ki ti je bilo darovano v spravo. Napolni nas svetim duhom, da bomo eno telo in en duh v Kristusu, ko se hranimo z njegovim telesom in njegovo krvjo. On naj nas popolni za večno daritev tebi, da bomo mogli prijeti dediščino s tvojimi izvoljenimi. Najprej s preblaženo devico Božjo materjo Marijo, njenim ženinom svetim Jožefom, svetimi apostoli in slavnimi mučenci, sveto Barbaro in vsemi svetniki. Zaupamo, da nas oni vedno podpirajo pri tebi svojo priprošnjo. Prosimo, Gospod naš Bog, naj bo ta spravna daritev vsemu svetu v mir in zveličanje. Utrjuj v veri in ljubezni na zemeljski poti svojo cirkev, svojega služabnika, našega papeža Frančiška, našega škofa Jurija, vš škofovski zbor, vse duhovnike, druge služabnike cirkve in vse svoje pridobljeno ljudstvo. Poslušaj, dobri oče, prošnje te družine, ki je v duhu zbrana pred teboj, in privedi k sebi tudi vse svoje razkropljene otroke. Sprejmi dobrotno v svoje kraljestvo naše rajne brate in sestre in vse, ki so se v tvoji milosti ločili z tega sveta. Upamo, da bomo z njimi tudi mi večno uživali tvojo slavo po našem Gospodu Jezusu Kristusu, po katerem deliš svetu vse dobrine. Po Kristusu, s Kristusom in Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Amen. Naš Gospod, ki je vstal, nas je naučil moliti tole molitev. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime. Pridi k nam tvoje kraljestvo. Zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdani kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče,
podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, Tvoja je oblast in slava vekomaj. Gospod Jezus Kristus, na dan vstajenja si svoje učence pozdravil, mir vam bodi. Ne glej na naše grehe, ampak na viro svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni Tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodu, mir bodi vedno z vami in s Tvojim duhom. In če ste opazili, vstalega Jezusa danes nikjer ni, se ga ne vidi. Edino, kar imamo v tem jutru, so ljudje, ki so občutili njegovo vstajenje. Zato si med sabo pokažimo, da je Gospod res vstal. Voščimo se vesele praznike in zaželimo miru, ki ga širi vstali Jezus. Mir z vami. Glejte, jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Kdor uživa ta kruh, bo živel vekomaj.
Molimo. Nebeški Oče, z neizmirne ljubeznijo varuj svojo cirkev. Prenovil si jo v velikonočnih skrivnostih, naj pride do slave vstajenja po Kristusu našem Gospodu. Amen. Brati in sestre, velika noč Gospodovega vstajenja je. Veselimo se danes, ne nas mal razdihne, ne nas spravi Jezus, tako kot učence, tudi vas, nas vse v eno laufanje. Pridimo do groba in do drug drugega in si povejmo, da je Gospod res živ in resničen. Cel teden bomo, zato ker je tak močen, vesel praznik, praznovali velikonočno osmino, letos žal brez udeležbe ljudstva, prvič zaradi vladnih odlokov in lockdowna, drugič pa tudi zato, ker smo v karanteni. Zato tudi je obhajila, tem tednu ne bo, po sveti maši, tako da danes res se potrudite in pejte k svetomu obhajilu, ki so ga zdaj ob osmih že delili na gorah in ga bodo ob enajstih na Vojskem, v Idriji pa zdaj po maši ob 10.15 v pokopališki cerkvi. Ne, ker smo rekli, da moramo iti k grobu. Tam so grobovi, poište Jezusa in njegov prazni grob. In ugotovite, da je tu vaš grob. In je res prazen. Tako da lepo povabljeni danes svetemu obhajilu, da vas bo držalo in vas pognalo v tek za Kristusom. Jutri na velikonočni ponedeljek bo maša ob 9, ravno tako s prenosom, kukor danes, po njej pa žal ne bo obhajila, kukor sem rekel. Zdaj, kako bo z obhajilom drugo velikonočno oziroma belo nedeljo, bomo naknadno sporočili, če ne prej, pri maši o prenosu, ki bomo spet prenašali ob 9. Zdaj, mali problem, zato ker smo v ta velikonočni teden postavili tudi kakšno zadušnico, pa verjamem, da bi vsi radi bili fizično prisotni tudi pri teh svetih mašah. Zato, če želite, da tudi vse oznanjene maše, ki jih imate v oznanilih, opravimo kakšen drug dan, kadar bo možna spet udeležba vernikov pri maši, lepo prosimo, da sporočite, pokličete, pišite, karkoli, da bomo stvari uskladili. No. Zdaj v velikonočnem tednu tudi ne bo verovka za otroke, ne bodo to naše velikonočne počitnice. Se spodobim jet, ne? In ne na zadnje tudi se lepo in iskreno vsem zahvalim za pomoč pri pripravi praznikov, za vse sodelovanje, tudi če v okrnjenih možnostih družini Kobal, ki ste nam spet s temi prelestnimi glasovi nazdvihali, kukor zdaj pravi zadnja pesem. In hvala tudi vsem, ki ste uštimali cirku, tudi če je bila zelo posamična udeležba, tako ni bila taka množičnost, ne? Pa da ste pospravili okoli cirkve, pa počistili, pa za vse tiste, ki ste nam sporočali
te vaša sporočila podpore v teh časih zahtevnih, pa za vse vaše dobrote v košarah in v kuvertah in za vse duhovne darove, ki jih niti, za katere niti ne veva, se oba z vikarjem lepo zahvaljujeva. In vam vsem želiva, da bi imeli v življenju moč verjeti, da je Bog močnejši od vsakega človeškega, od vsega človeškega. Meni tu priča tudi današnji dan tukaj, ker če ste opazili, mogoče malček se spreminja svetloba na kameri, tu zato, ker vsako toliko posije sonce skozi te naše vitraže in je te naši reflektori, tudi če so vsi upaljeni, nimajo šans proti temu soncu, ko posije. Toliko močno, da vse premaga. In naj ta svetloba ustalega Kristusa premaga tudi vse slabo in vse človeško, kar je v vas. Da bi zaživeli veseli in svobodni. Vesela aleluja. Lahko vriskate, če želite. Gospod z vami in s tvojim duhom. Naj vas danes na sveto veliko noč blagoslovi vsemogočni Bog in vas obvaruje vsakega greha. Amen. Po ustajenju svojega edinorojenega sina nas Bog prenavlja za večno življenje. Naj vas osreči tudi z darom nesmrtnosti. Amen. Po končanih dneh Kristusovega trpljenja doživljamo veselje velike nedelje. Bog vam daj, da bi nekoč v večnem veselju srečni obhajali neminljivo veliko noč. Amen. Tu naj vam podeli vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdite v miru, aleluja, aleluja. Bogu hvala, aleluja, aleluja.